Dragi gospe in gospodje, lep dober večer. Sem Matic Poženel, predsednik območnega odbora Idrija Cerkno v Združenju za vrednote slovenske osamosvojitve. In se vam v imenu organizatorjev nocojšnjega pogovornega večera zahvaljujem za obisk. V 20. stoletju je bilo človeštvo priča številnim groznim prizorom. Svet so pretresle tri oblike totalitarizma, ki so se manifestirale v drugi svetovni vojni in v okrutnih režimih, kjer je bilo uničenih več kot 100 milijonov življenj. Zametki idej, ki so tlakovali pot sveta v pogubo, pa danes za čuda ne odmevajo le po državah tretjega sveta, temveč po tleh Zahoda. Po spoznanju ideologov, da so bili propadli sistemi preveč krvavi za javno odobravanje, te ideje danes nastopajo v obliki kulturne revolucije. Človek se mora vprašati, kaj so tiste ideje, ki so skupne tako nacizmu, fašizmu kot komunizmu? Kaj so ideje, ki v ljudeh vnamejo sovraštvo do drugače mislečih, celo do svojih bližnjih? Ljudje se moramo vprašati, kaj so tiste ideje, ki so lahko na papirju precej zanimive, v praksi pa ogrožajo človeka, njegovo življenje in svobodo. Za forum São Paulo večina še ni slišala. Je združenje skrajno levih strank v Latinski Ameriki, ki se za doseganje svojih ciljev opirajo na te ideje. Morda se komu poraja vprašanje, kakšno zvezo pa sploh ima forum São Paulo s Slovenijo. Knjiga, kateri danes namenjamo večer, hrani odgovore na mnoga izmed teh vprašanj. Zdaj pa, da nam boste danes predstavila naša gosta, gospod France Cukjati in gospod Janez Janša. Dober večer vsem, ki ste prišli najprej v imenu Zbora za republiko. Veste, to je neka druščina, rečejo think tank, druščina ljudi, ki debatiramo o sedanji situaciji v Sloveniji. In ob tej knjigi, ki
ki vam jo je, ki je bila že pokazana, smo seveda zastrigli z ušesi in ugotovili, da pravzaprav ta knjiga odgovarja na vso sedanjo politično situacijo v Sloveniji. Zaradi tega je tudi naslov te tribune, ki jo skušamo razširiti po Sloveniji, seveda tam, kjer pravzaprav so ljudje, ki lahko organizirajo tako srečanje, namreč, da vendarle spoznamo in da se zavedamo, odkot vsa ta čudna, ali rečemo ideologija ali politika, nekaj, kar čutimo, da vendarle to ni v skladu z našo naravo, z naravo. In da je v tem smislu v Sloveniji nekaj na robu sprejemljivega oziroma že nesprejemljivo. Vesel sem, da se nam je v imenu Zbora za republiko pridružil tudi Janez Janša, ki ga poznate. In predvsem on ima zelo dobre zveze s tem avtorjem te knjige in tudi za vso to problematiko in bi najprej prosil njega, da začne predstavitev te problematike. Ja, lep dober večer sem skupaj, spoštovani gospe in gospodje, gospoda župana, vsi, ki ste se v tem lepem številu zbrali v tej dvorani. Verjetno je marsikoga, ko je prebral to vabilo za današnje srečanje, ne, sam naslov malo presenetil, ne, češ kaj ima nek forum Sao Paulo z situacijo v Sloveniji. Sam naslov je malo čuden, ne, kdo je še slišal za forum Sao Paulo. Zdaj, če bi rekel, dvignite roke tisti, ki ste slišali za forum Sao Paulo, prej ste dobili to vabilo ali pa prebrali to knjigo, ne, koliko rok bi bilo v zraku. Okay. To ste tisti, ki ste knjigo prebrali. Ampak preden je ta knjiga bila prevedena in je šla v slovenščini, čeprav je bila prej na voljo že nekaj let v številnih evropskih jezikih. Ne vem, tudi jaz sem za forum Sao Paulo slišal pred nekaj leti, pa prvič, ne, pa spremljam politično situacijo po svetu, rekel, dost natančno, ne. Torej, za forum Sao Paulo v Sloveniji, ne, do praktično letošnjega leta velika večina ni nikoli slišala. Slišali smo pa vsi za forum 21, ne. Zdaj, ko je nastal ta forum 21 v Sloveniji, sem se recimo osebno vprašal, zakaj se to imenuje ravno forum, ne. Zakaj ni to komite ali pa, ne vem, odbor, karkoli, ne. Zakaj ravno forum, ne. In mi ni bilo jasno, zakaj je bilo izbrano to ime, dokler nisem te knjige prebral. Ne, ko sem jo prebral, sicer v angleščini, mi je bilo jasno, da ponuje odgovore na številne vprašanja, ki se porajajo tudi nam, v Sloveniji, v Evropi, in da bi bilo dobro prevesti. In avtor Alejandro Pena je pač z veseljem pristal na to. Avtor je sicer venezuelskega rodu, rojen je bil v Venezueli, bil tam zaprt, maltretiran, pobegnil v Kolumbijo. Zdaj, ko so ljudje iz foruma Sao Paulo dobili oblast tudi v Kolumbiji, je moral bežati tudi od tam. In trenutno čaka na politični azil v Italiji, v sosednji Italiji. In ko je knjiga išla, smo jo najprej predstavljali v Gorici, je bil poleg, čez mejo pa zaenkrat še ne more, ker je pač v postopku za podelitev azila. No, in medtem, ko je bil on zaprt v času režima Huga Chaveza,
Venezueli, brez tega, da bi ga sploh karkoli obsodili, ne? Je pač klasičen političen zapornik, je njegova hčerka, ki je, mislim, da je imela takrat manj kot 20 let, delala za nek mladinski časopis in so jo ustrelili na nekih demonstracijah proti Chavezu. Je sem po sreči preživela, je tudi zdaj z njim v Italiji. Torej, avtor te knjige je nekdo, ki ni pisal to iz domačega zapečka, ampak je nekdo, ki je dal skos rezultate foruma Sao Paulo. Zato ta knjiga ni neka teorija zarote, kot zdaj nekateri piše o Sloveniji, tudi ni neko znanstveno delo, ne, čeprav so pač v knjigi viri za vse trditve, ne, je vse dokazljivo. Nihče še ni te knjige oporekal v tem smislu, da kaj ne bi držalo, ne, ker se pač ne da. Ampak ni pisana kot neko znanstveno, teoretično delo, ki ga težko zastopiš, ampak je pisano iz življenja. Ne. Tako da ta knjiga se v Sloveniji zelo bere. Mislim, da je tretji natis zunaj in ni zadnji, ne, zagotovo. Zaradi tega, ker vsak, ki jo pač bere, vidi bolj razumeno tudi to, kar se dogaja pri nas. Čeprav knjiga govori o situaciji v Latinski Ameriki. No, da tisti, ki knjige še niste prebrali, mogoče dobite malo bolj natančen pogled v to, o čem sploh govori, neke zgodovine. Ne. Zdaj tukaj smo v dvorani verjetno velika večina tistih, ki smo hodili v šole še, bom rekel, v Jugoslaviji, v SFRJ. Vsi vemo, kaj je to komunistični manifest, ker je to pisalo več ali manj v vseh učbenikih in tako naprej. Dvomim pa, da zelo natančno poznamo vsebino tega dokumenta. Na prvih straneh komunističnega manifesta, nekega dokumenta, ki je bil pač napisan pred skoraj 200 leti, piše naslednje. Zato, da se vzpostavi nov družbeni red, brezrazredna družba, raj na zemlji, bi rekel oklepaju, čeprav to tam ne piše. Zato, da se vzpostavi nov družbeni red, je treba razgraditi starega, uničiti starega. Zato, da se razgradi star družbeni red, je potrebno razgraditi ključne temelje tega družbenega reda. To pa so družina, narod, vera, zasebna lastnina in zasebno šolstvo. Ne, teh pet stebrov, ne, starega reda oziroma meščanske družbe, kot so rekli, zahodne civilizacije, če hočete, komunistični manifest, navaja kot tiste, ki jih je treba uničiti. Razgraditi, piše. In ko je ta ideologija prvič, ne, fizično zmagala v ruski oktobrski revoluciji, so se tega lotili, ne, z grobo silo. Ker je umrlo na desetine milijonov ljudi in ne, še danes čutimo posledice te revolucije. To, kar se danes dogaja v Ukrajini, je posledica tega, kar se je zgodilo, ne, oktobra 2017 v Rusiji, ker nikoli, ne, ruski narod ni šel čez neko, reko, dekomunizacijo. In imamo danes nek hibrid, zdaj prej je kolega zelo, reko, precizno omenil, da pač vse te zle ideologije, nacizem, fašizem, komunizem, nekako temeljijo v istem korenu. Zdaj, nacizem, ne, ki je najbolj globoko pognal v Nemčiji, ne, je bil ne samo vojaško premagan, ampak je bil tudi z denacifikacijo Nemčije odstranjen iz nemške družbe. In pač ne obstaja, razen mogoče v kakih majhnih, ne, ogrankih, če. Dočim
komunizem iz Rusije nikoli ni bil odstranjen kot ideologija. Aktualni predsednik Rusije, ki je pač pred sodiščem za vojaške zločine, formalno, je bivši agent KGB-ja. Se pravi, nekega omrežja, ki je potem, ko je Sovjetska zveza razpadla, vzpostavilo nek navidezno pač demokratični sistem v Rusiji. Edino omrežje, ki je pač še delovalo, se je polastilo te države in ta država ponovno ogroža svoje sosede. Ne. Neposredno z trenutno vojno v Ukrajini. Če bi Ukrajina padla, bi pač bili na vrste drugi. Skratka, ko je v Sovjetski zvezi pač zmagala komunistična revolucija, so se lotili z grobo silo odstranjevanja teh temeljnih postulatov meščanske družbe. In to so hoteli potem seveda, Lenin je hotel to razširiti na celotno Evropo najprej, pa potem seveda tudi na cel svet. Socializem je svetovni proces, ne, se rekli. In zato so ustanovili kominterno, ne, organizacijo teh komunističnih strank iz celotnega sveta in organizirali seveda tam srečanja, konference, ta, rekel, turistična potovanja po Sovjetski zvezi, se pravi za tiste, ki bi želeli to revolucijo posnemati, da vidijo, kako izgledajo, ne, pač sadovite revolucije, kolhozi, družbena oziroma državna lastnina, odstranjevanje z izkoriščevalskega razreda in tako naprej. No, med temi, ki je potoval nekaj let po Rusiji oziroma Sovjetski zvezi, že po izvršeni oktobrski revoluciji, tam v začetku 20. let prejšnjega stoletja, je bil tudi italijanski filozof, marksist Antonio Gramsci, eden od ustanoviteljev italijanske komunistične partije. In ko je on videl, kot je sam zapisal, kako neznanska količina nasilja je potrebna, ne, v Rusiji za to, da se razgrajuje stara družba, in kako se ljudje še posebej na podeželju temu upirajo, ne, je prišel do spoznanja, da to na ta način v Italiji recimo, ne, ali pa v Zahodni Evropi ne bi šlo, da bi bil odpor prevelik. In je potem na podlagi tega spoznanja začel izdelovati nek model, ki se mu reče model kulturnega marksizma. Zdaj nakratko to pomeni, da Gramsci pa potem tudi mnogi, ki so pač to naprej razdelovali po njegovi smrti, ne, ugotavlja, da preden mi lahko, marksisti, ne, razgradimo te klasične temelje zahodne civilizacije, družino, narod, vero, zasebno lastnino, zasebno šolstvo, je treba te stebre civilizacije očrniti, diskreditirati, tako ali drugače, ker potem bo lažje. Ne? Če bodo ljudje začeli verjeti, da so ti postulati od družine do naroda, vere in tako naprej, nekaj slabega, nekaj predmodernega, nekaj zastarelega, ne? Potem jih bo lažje odstraniti. Ne? Kot če se tega lotiš tako, kot se je Lenin z vojsko. In seveda nastal je koncept, kako se tega lotiti. In Gramsci je, mislim, da je bil prvi, ki je napisal, da zato, da te temelje meščanske družbe, zahodne civilizacije, pač ki v bistvu temelji na 10 božjih zapovedih, ne, to je temeljni temelj zahodne civilizacije, osnovni temelj, zato je treba pač dobiti v roke ne najprej policijo, pa vojsko, pa to, kar je pač naredil Lenin, ampak kulturne institucije, se pravi institucije, ki ustvarjajo javno mnenje, ki ustvarjajo zavest v glavi. Torej, rekel je, pač komunisti moramo prevzeti medije, časopise takrat, ne, šole, šolstvo, ne, vzgojo in izobraževanje,
gledališča, skratka vse tisto, kjer pač nastaja kultura, zavest, kjer se oblikuje mišljenje, kjer se vpliva na ljudi. Takrat seveda še ni bilo interneta, pa marsikaj televizije, ne? To so potem pač ostali dodajali. Torej, nakratko rečeno, kulturni marksizem je način, preko katerega se diskreditira temeljne stebre zahodne civilizacije, zato da se jih potem razgradi in se pač ustvarja neka nova družba. Forum São Paulo je nastal na teh temeljih, ne, potem, ko je razpadla Sovjetska zveza. Zdaj, Sovjetska zveza je pač svoj mednarodni vpliv vzdrževala tudi tako, da je podpirala, ne vem, Castro režim na Kubi, Ortega v Nikaragvi, Mao Tse-tunga na Kitajskem na začetku, koliko so omogočili, da je prišel na oblast. Številne režime po Afriki in tako naprej. Ampak v Latinski Ameriki je bilo to izrazito. Ne? Recimo, verjetno ste vsi slišali za Che Guevara. Ne? Che Guevara je bil, pač kubanski je bil poslan na druge latinsko-ameriške države, zato da še tam zaneti takšno revolucijo, kot je nastala na Kubi. Zdaj, v času hladne vojne, ne, je bil vpliv tega izvoza, ne, komunizma v Latinski Ameriki relativno omejen. Potem pa je Sovjetska zveza še razpadla. Ne, in takrat so se komunistični voditelji iz Latinske Amerike na čelu s Fidelom Castrom, bivšim pač kubanskim diktatorjem, dobili v São Paulo in razpravljali, kaj pa zdaj. Ne. Zdaj pa ni več, ne, Sovjetske zveze, ne bo več, ne, finančne podpore, ne bo orožja, ne bo propagande, ne bo šolanja naših kadrov. Kaj zdaj? Ne, kako zdaj v teh novih razmerah, ko je propadla največja tvorba socializma oziroma komunizma, kako zdaj nadaljevati naš boj? Ne, in so iznašli Gramscija. In so ustanovili forum, ki se imenuje Forum iz São Paula, kjer se pač nekajkrat na leto voditelji komunističnih strank in zdaj tudi že mnogi predsedniki držav Latinske Amerike, ko so prišli na oblast, dobijo in razpravljajo, kako pomagati eden drugim, zato da pač ne pridejo na oblast. Prvih 10 let ni šlo ravno dobro, ne, ker ni bilo verov. Potem pa so prišli na oblast Venezueli. Venezuela je bila še 40 let nazaj peta najbogatejša država na svetu zaradi rudnih oziroma naftnih bogastv. In ko so prišli do teh verov, ne, danes so jih sicer več ali manj, ne, izničili, ne, ampak na začetku so seveda bile to milijarde, ki so jih potem plasirali v druge latinsko-ameriške države, povsod, kjer je pač Forum iz São Paula imel svoje ljudi. Podpirali so gverilska gibanja, levičarska, kasneje so navezali stike z mamilarskimi karteli in je šlo. Ne? Danes ljudje iz Foruma São Paulo vladajo v 15 latinsko-ameriških državah, kjer živi več prebivalcev kot v celotni Evropi. Eden od ustanoviteljev tega foruma je tudi Lula da Silva, nekdani in spet sedani brazilski predsednik. Te, ko ste prebrali to knjigo, ne, boste tam srečali vse žive podrobnosti o tem, kaj se je dogajalo in kaj se dogaja in kako ta stvar deluje. In s tem, ko se je Forum iz São Paula finančno in drugače okrepil, je začel prodirati tudi v Evropo.
V knjigi je to sicer bolj na kratko omenjeno, ampak trenutno sta v dveh evropskih državah dve stranki v vladni koaliciji, ki sta nastali za to podporo iz Foruma São Paulo. Ena je v Španiji, druga je v Sloveniji. V Španiji je to Podemos, v Sloveniji pa stranka Levica. Stranka Levica je nastala iz ljudi, ki so nekoč delali na venezuelski ambasadi v Ljubljani. In so tudi javno podpirali venezuelski režim in tako naprej potovali tja. Ne. Odkar je Venezuela na robu bankrota, ne, se bolj malo hvalijo s tem, ne, ampak še nekaj let nazaj je bilo to pač ne, na zastavi te stranke. Torej, Forum iz São Paula ni čisto brez nekih rekel, neposrednih stikov z našim političnim življenjem. To, kar je v samem bistvu ne, tega foruma in kulturnega marksizma nasploh, ta stranka, ki je nastala v bistvu z podporo foruma iz São Paula, neposredno trenutno vnaša v politični program aktualne koalicije v vladi. Recimo, zdaj sicer po skoraj enem letu, zdaj ta barka tone, ampak na začetku, ne, so pa naredili neke stvari, ki seveda niso reforme, ne, kot se je govorilo, ampak so rekel, neposredno iz tega seznama ukrepov kulturnega marksizma. En od prvih ukrepov te vlade je bil ukinitev urada za demografijo. Se pravi, to je ukrep neposredno proti družini. Ne. Slovenija ima eno najstarejših prebivalstv na svetu. Ne. Mi smo med 10 državami na svetu z najstarejšim prebivalstvom. Demografija je naš ključni strateški problem. Skratka, to je tudi strateški problem Evrope. Evropska komisija v zadnjem mandatu je ustanovila komisarjat za demografijo. Podpredsednica Evropske komisije vodi urad za demografijo na evropski ravni. Na tej podlagi smo ga tudi mi ustanovili v prejšnjem mandatu. Prvi ukrep te vlade je bil, da se ga ukine. Ravno, ko je urad naredil program za to, kako se bolj pomaga družinam, kako se pač dela na tem, da bo več veselja do življenja, da bo večja rodnost, da mladi lažje prišli do službe, do stanovanj in tako naprej, ne, so ta urad ukinili. Ljudi iz tega urada so prerasporedili na urad za migracije in tudi denar iz tega urada so prerasporedili na urad za migracije. To je en od ključnih instrumentov kulturnega marksizma v Evropi, ne, ki še ni bil na seznamu takrat, ko je Gramsci začel s to ideologijo, je razgraditi evropske narode z valovi migrantov iz tujih kultur. Več jih bo, manj se bodo asimilirali, ne, tisti, ki prihajajo, manj bo nacionalne zavesti po Evropi. Manj bo te nacionalne zavesti, manj bo Evrope, ne, manj bo evropske civilizacije. Evropski narodi so tvorni del evropske civilizacije. Tej, več ljudi je prišlo z Afrike, pa iz Pakistana, pa iz Afganistana v Evropo, a ne? Ne? Manj bo vredna tradicionalna evropska ali pa slovenska družina. Več ljudi je prišlo iz drugih okolij, manj bo seveda neke temeljne vere v pri evropskih narodih. In zaradi tega je seveda tukaj in tudi na nivoju preko evropskih institucij je bilo veliko tavanja v zadnjih letih, spomnite se samo tistega migrantskega vala leta 2015,
pa strateških napak nemške vlade takrat, tudi evropskih institucij. To ni zaradi nekega humanizma in tako naprej, ampak zaradi pač inštrumentov, ki se dajo na mizo za to, da se razgradijo stebri civilizacije. Potem spomnite se naporov v levih vlad v Sloveniji, da se prepreči financiranje, ki ga sicer zapoveduje ustava, zasebnih šol. V Sloveniji je samo 2% zasebnih šol. Ne, nikoli zasebne šole ne bodo prevladale v Sloveniji. Ne. Rekel, javno šolstvo je osnova, ampak ne, zdaj, če je vsaj malo konkurence, potem to vpliva seveda tudi na razmere v javnem šolstvu. Kaka bitka je bila, da se je pač na koncu našel nek kompromis, kar se tiče financiranja zasebnih šol, ker so rekli, to so predvsem šole, verske šole, to so šole, ki so jih naredile škofije. Ne. Par gimnazije, pa ena osnovna šola, oziroma dve v celi državi. Zdaj potem, že v tem mandatu, ne, naslednji ukrep te vlade je bil ukinitev muzeja slovenske osamosvojitve. Zdaj, tukaj ne gre za to, da se ukinja neka stavba, neka hiša, nek organ. Gre za rezultate slovenske osamosvojitve. Slovenska osamosvojitev je pač dala slovenskemu narodu državo. Ne, v slovenski ustavi piše, Slovenija je država vseh svojih državljanov, ki temelji na neotoljivi pravici slovenskega naroda do suverenosti. Ne. Brez slovenskega naroda Slovenije ni. Ne. Ni slovenske države. Ampak to za nekatere pač ni vrednota, ne glede to, kar piše v ustavi. Zdaj, tisti, ki smo v Slovenskem državnem zboru, poslušamo poslance te levice, ki pravijo, kako je slovensko osamosvojitev v bistvu uničila neko cvetočo socialistično Jugoslavijo. Njihovi poslanci pravijo, da nikoli ne obešajo slovenske zastave za državne praznike. Ne. In skratka, delajo na tem, da se to razgradi. Odkrito. Ne? To ni več nekje v nekih kroških in tako naprej, to je zdaj že za govornico slovenskega parlamenta, strani poslancev, ki so del vladne koalicije, ne? Ki so oblast. In še veliko stvari, ne, lahko to našteli v smislu konkretizacije, ampak mogoče rajš kasneje v razpravi pa v vprašanjih, ne, če bodo. Torej, knjiga, ne, Forumi Sao Paula, Kulturna vojna, je knjiga, ki sicer zelo podrobno govori o vzponu kulturnega marksizma na oblast v Latinski Ameriki, ampak veliko stvari, ki so v tej knjigi, govorijo tudi o razmerah. Ko ste prebrali, se vam bodo pač paralele same vzpostavile. Tako da ta knjiga je zelo priporočljivo branje, zato da razumemo slovensko stvarnost. Avtor je zdaj končal nadaljevanje te knjige, jaz upam, da bo tudi prevedeno v slovenščino. V tej knjigi pa govori o tem, kako se pač ti latinsko-ameriški režimi, ki so se dokopali do oblasti, z inštrumentarijem kulturnega marksizma, na te oblasti ohranjajo. Po domače rečeno, kako golfajo na volitvah. In zdaj, ko sem govoril z avtorjem in mi je razlagal neke stvari, so se mi tudi zdele zelo znane. Ne? Ker ne golfa se na volitvah, sem tako, da se potvori glasovnice. A ne? Obstajajo pač drugi načini. Ne? Eno teh načinov je že to, da si neka oblast prilagodi volilni sistem temu, kar misli, da bi bil bolj ustrezen za njo. Natančno to se trenutno dogaja v Sloveniji. Ne? Začenja se postopek za spremembo ustave, na podlagi katerega naj bi se v Sloveniji ukinili volilni okraj.
da volilni okraji v našem volilnem sistemu, ki je sicer slab, bi se ga dalo izboljšati, smo imeli referendum o tem, da so to preprečili, ampak če se pa ukine volilni okraji, ne, bo pa še slabši. Ker če se ukine volilni okraji, potem večina slovenskega podeželja čez nekaj mandatov ne bo imela več poslancev v državnem zboru. Bodo samo še ljudje iz Ljubljane, pa iz regionalnih centrov, ker če so do poslanci izbirali iz list v volilnih enotah, ne, potem bo vedno tisti, ki je iz večjega centra in ga več ljudi pozna, ne, dobil več preferenčnih glasov. Pravi, da je to bolj pošteno, da ljudje neposredno izbirajo. Ne, to ne verjemite temu. Ne. Iz vašega volilnega okraja, če bi slučajno uspeli tem sistemom, ne, v naslednjih 100 letih ne bo benega poslanca več. Nikoli. Bodo samo še z Gorice, pa z Kopra v tej volilni enoti. Tako da, ali pa naslednji tak trik, ne, ki je v Sloveniji že nekaj časa na delu in ki je prispeval k temu, da je volilna udeležba v večini slovenskih volilnih enot, ki jih je 8, bistveno večja v mestih, ne, v centrih, ne, kot pa na podeželju, je to, da se ukinjajo volišča na podeželju. V zadnjih 10 letih, mislim, da se to dogajalo tudi pri vas, ne, v volilnem okraju Idrija, sem ne poznam točne številke, no, ampak najbolj drastičen primer je volilni okraj Šmarje pri Jelšah, tam, kjer pač desni politični pol ali pa stranke Slovenske pomladi vedno dobijo dvotretinsko večino v procentih, ne? Ampak je volilna udeležba najnižja v Sloveniji. No, v tem volilnem okraju se je v zadnjih 10 letih ukinilo, mislim, na 24 volišč. Je to pač volilni okraj, ki je, ne, približno tak kot Idrija Cerkno, ne? Se pravi, nimaš volišča na vsakem vogalu, tako kot Ljubljan. Ne? In seveda nekdo, ki je prej lahko šel v gostilni dom in je tam volil, ugotovi, da pač na naslednjih volitvah tega volišča ni več, da bi se mogel peljati 15 km, ne, v sosednji trg. Nekateri se pelajo, drugi se pa pač ne. Veliko ljudi je pa tudi užaljenih, ker se jim je vzelo volišča. Ne. Na ta način se neposredno vpliva na volilni rezultat. Ko ste rekli, zakaj niste tega preprečili? Zaradi tega, ker večina v državni volilni komisiji od samega začetka, od leta 90 naprej, ima levica, ima levi pol. Da ne govorimo o direktorjih in tako naprej. In po zakonu okrajne volilne komisije, ki na koncu odloča o tem, kje bodo volišča, po zakonu okrajne volilne komisije vodijo sodniki. Zdaj, kakšna struktura je to, pa tudi ne, več ali manj vemo. In še veliko teh stvari je, ki, ne, se nam malo posveti v glavi, ko preberemo to knjigo. In zastopimo zadeve, ki jih mogoče prej nismo. Ne? Tako da res pač priporočam knjigo v branje, verjetno bo nje še dr. Cukjati, kaj je povedal, potem pa predlagam, ne, da tudi vi dobite besedo. Mogoče tudi dok je knjigo že prebral, pa naj jo dopolni. Hvala za tako izčrpno in dobro predstavitev knjige in njene zgodovine. Jaz bi pa, če dovolite, samo na enem primeru pokazal, kako ta kulturni boj, ne, kulturni boj poteka, torej brez pušk, brez bajonetov, kar so opazili že takrat taki marksisti, da pravzaprav s silo se ne da. Ne. In je treba na prefrigran način nekako doseči
da bodo ljudje tako sprejemali in pa tako živeli, kot želijo. In sicer na primeru družine. Veste, že kot je bilo rečeno, že sredi 19. stoletja sta Marx in Engels si zastavila kot prvi korak k spremembi človeka, k ustvarjanju novega človeka, ne? Ki bo, ki ne bo poročen, ki ne bo heteroseksualen, ampak drugačno orientiran, ki bo brez lastnine, ki bo živel v skupnosti in tako dalje. In seveda je bilo treba postaviti idejo uničiti družino. Zdaj, kako se tega lotiti? Se je pokazalo najprej koncem, torej na začetku Leninove revolucije, in takrat v času Leninove revolucije, to se pravi ruske revolucije, je že veljalo, da je treba žensko osvoboditi. Plakati, ki so takrat pod Leninom bili po celi Rusiji, so govorili: ruske ženske, odvrzite lonce in ponve. In potem popolno svobodo glede življenja, skupnega življenja, nobene zakonske zveze oziroma omogočiti kakršnekoli ločitve, stimulirati to. In leta 1919 je bil ustanovljen ženski oddelek sekretarijata Centralnega komiteja v Moskvi. In so takrat seveda hoteli emancipirati žensko ob pomoči seksualne revolucije. Torej, ženska naj bi bila osvobojena družine in pa osvobojena kakršnih koli tistih tradicionalnih usmeritev, ki so nekako veljale, da se pravzaprav poročita moški in ženska in da živita skupaj v korist seveda otrokom. Vi veste, da človeški otrok rabi 5 let, da vsaj malo odraste, drugače kot živalski mladič, ki je že v enem letu odrastel. On potrebuje družino, očeta in mater, otrok. In zaradi tega je v naravo človeško zapisano, da bo ta standard skupnega življenja človeška družina nudila otroku. Torej, že takrat so bile te ideje in te ideje so tudi bile uresničene. Takrat, ko je nastopil v Rusiji po Stalinovi smrti Hruščov, je Hruščov gulage, to veste, ne, kaj je bilo, je ukinil. Ampak tisti, ki so bili v gulagih, niso smeli zapustiti mesta, kjer so bili. Jaz to govorim iz izkušenj mojega malega strica. To je bil očetov bratranec. On je bil v stari Jugoslaviji komunist, idealist. Je bežal v Rusijo leta 35. In potem pa, ko je, in tam je bil samo urednik enega časopisa in podobno, in ko je prišel Tito, ga je Stalin je tega strica mojega poslal v gulag, in sicer v Vorkuto, to je popolnoma na severu, že ob Severnem morju, to je tam, kjer Ural pride do Atlantika oziroma do Severnega morja. In ko je bil ob Hruščevu spuščen, ni smel še zapustiti Vorkute. In je živel v blokih, ki so jih naredili za delavce. Betonski bloki, to so stanovanja in podobno, ogromni, ker je bilo veliko, tam je bilo 10 tisoč
ujetnikov. In so tisti, ki so preživeli gulag, on je bil 8 let v gulagu, in ki so preživeli, so morali ostati v tem mestu. In je živel in je rekel, v vsakem nadstropju je bilo okoli 20-30 stanovanj, seveda takih, ne? bolj fuglovši. Ne? In so imeli skupno kuhno, skupno jedilnico, vse skupno, edino tako v tisto luknjo svojo si lahko šel pa spal. A se spomnite, ko je Luka Mesec obljubljal 3000 stanovanj? 30 tisoč stanovanj. A se spomnite, takrat mu je ušlo, da bo to zelo enostavna gradnja, ker bodo skupne kuhnje. In ideja takrat, že Leninova in seveda potem Stalinova je bila ženske osvoboditi gospodinstva, navezanosti na moža, na družino, osvoboditi otroškega varstva, da bodo seveda bolj revolucionarne. To se pravi, popolnoma uničiti družino. Potem, ko se je ta frankfurtska šola, tako rekoč, razvila v Evropi, na podlagi tega, ko so videli, da pravzaprav z nasiljem ne bodo spremenili človeka, ampak ga bodo s tem, da bodo spremenili šolsko, to se pravi kurikulum, potem muzeje, potem drame, filmi so bili takrat v ospredju. In so seveda potem ti začeli in so odprli to temo in zopet to ideologijo osvoboditi žensko. To že po prvi svetovni vojni in potem še bolj pa po drugi. In od tot je zacvetel tisti surov feminizem, ki pravzaprav pohablja žensko naravo. Od tot. In Legebitra in to, kar se pripravlja, ima tudi v Sloveniji tist daljni izvor. Omenil bi seveda, da so že takrat je Lenin začel seksualno revolucijo propagirati in sistem, revolucionarni sistem. In takrat je recimo bilo zaločitev, je bilo dovolj, da je eden od partnerjev, eden mož, žena, en formular izpolnila in sta bila že ločena. Zelo so propagirali prvi v Rusiji splave po tekočem traku, propagirali in takrat, ko je bilo konec tega obdobja ruskega, Figes Orlando, to je ta, ki je to raziskoval in pa tudi debele knjige napisal, dokumente, je rekel, ni bilo težko najti takrat v Rusiji ženske, ki je naredila po 30 splavov. Ni bilo težko najti moškega, ki je bil po 15-krat poročen. Ni bilo pa še število prebivalcev je v tistem obdobju, število prebivalcev v Rusiji padlo od 140 milijonov na dobrih 100 milijonov. Povsod po svetu je poraslo število, tam je pa padlo. No, če gremo naprej s to spolno revolucijo, vi veste, da je bil v tistem obdobju, prvem obdobju te naše sedanje Golobove vlade, to je bilo poleti lani, v času dopustov
je bil sprejet RTV zakon pod načelu RTV-ja ne damo, se spomnite tistega. Potem je bil urad za demografijo, je bil ukinjen. Seveda, denar je šel za migrante. Potem kadrovsko čiščenje, muzej osamosvojitve je bil ukinjen in pa zakon oziroma zakonik, družinski zakonik je spremenil vsebino zakonske zveze. Pazite, sama ideološka vprašanja. Torej v tistem trenutku, ko so prišli na oblast, pred sredi poletja praktično, v tistem trenutku so histerično planili na sama ideološka vprašanja. Inflacija jih ne zanima, pokojnine jih ne zanimajo, plače in tako dalje in te stvari. To ni bil problem. Ideološka vprašanja. In ko so spremenili definicijo zakonske zveze, ki je seveda tisočletja veljala, da je to zveza moškega in ženske, so rekli samo, da je to zveza dveh oseb. To se pravi. Lahko so kakršne koli osebe, mislim reči, dva moška, dve ženske in tako dalje, dobita status zakonske zveze. Moram povedati, da je že v prvi Janševi vladi, leta 2007, bil sprejet zakon o istospolni partnerski zvezi. Torej zakon, ki daje vse pravice istospolnim parom, vse pravice, ki veljajo za zakonsko zvezo, za klasično zakonsko zvezo, samo drugače se imenuje. Da se ohrani to, kar pravzaprav čutimo, da je prav, da se ohrani. Sedaj so pa šli spreminjati zakonsko zvezo, da so prizadeli vse tiste, ki nekaj dajo na to. Zakaj? Vse so že imeli in vse imajo. Zakaj, vprašam? Ob tem lani je bilo poročenih heterospolnih, to se pravi moški, ženska, je bilo okrog 6000 porok, istospolnih je bilo 60. To se pravi 1%. Ena istospolna zveza na 100 normalnih, običajnih, heterospolnih. A zakaj potem spreminja definicijo? Da nas 1% ljudi terorizira in zavrne, poniža vse to, kar 99% ljudi hoče imeti, hoče ohraniti. Se vam ne zdi, da je to čudna politika? A bomo mi prenesli to? 1% nas terorizira. In še naprej, posledico tega bi jaz omenil. Poglejte, ker je, če je zakonska zveza dveh oseb, potem seveda bo pisal v rojstnem listu starš ena, starš dve. In potem bo tudi kurikulum spremenjen in zato je šlo v to spremembo. Šolski kurikulum, šolski učbeniki se bojo spremenili in bodo otroci v četrtem razredu lepo podučeni, kaj, kako, čemu služi spolnost. Bom kar povedal spolnost samo v užitku in nima nobenih nadaljnih bonitet, vrednosti in namenov. A se vi predstavljate tam v četrtem razredu punčko? Jaz si težko predstavljam svoje vnukinje, da pride pod tako vzgojo, pod legebitrično vzgojo, kjer se v otroku se prebuja neka erotika, neka,
neka zaljubljena sukazga fanta ali pa kaj podobnega, neka poezija, ena erotična poezija se prebuja. In s takim otrokem je treba res nežno ravnati z, nekom, z nekim občutkom in seveda tudi razlagati otroku in podobno, ampak ne tako surovo, kot je sedanji minister za solidarno prihodnost podpisal nek učbenik, verjetno ste slišali, učbenik za mladino, za otroke, ki samo razlaga seksualne primere oziroma seksualno prakso. Samo to. Pa mehen otrok ne razmišlja o tem. On je večinoma se mu prebuja neka poezija, ki jo treba negovati. Saj to je eno bogatstvo življenja. Oni pa samo tiste spolne prakse, ki seveda končajo nekje na fotopabu tam v kleti ob radiatorjih. To čaka naše otroke, naše vnuke. In zaradi tega seveda tudi na drugih področjih vodi ta ideologija v nek primitivizem. Tudi v neko željo zopet razlastniniti ljudi in pa nekako spet ustvarjati neke zadruge in podobne stvari na silo. Tako da zavedati se tega, kaj je v ozadju, in če boste prebrali to knjigo, boste vse te stvari zaslutili in potem boste videli, da pravzaprav smo v nekem čudnem, ključnem trenutku v zgodovini. Vsa Evropa, ne samo Slovenija, vsa Evropa se s tem muči in ukvarja. Edino, kar je, da lahko nasprotujemo, je, da se tega zavedamo. Nič drugega. Zavedati se je treba. Jaz verjamem v vsakega človeka, da bo pravilno odreagiral, samo mora to poznati, mora to vedeti, zavedati se mora. No, toliko, zdaj pa morda še imaš javnosti, ali bi pa kar poprašali, če ima kdo kakšno željo, kakšno vprašanje, jaz bi rekel, vsaj ena, dva, tri, štiri vprašanja bi dal kar roko, kdor dvigne, pa bo mogoče nekdo mikrofon. Ja? Mislim, da smo končali in prosim organizatorja, da vso zadevo zaključi, tako kot je treba, kajti ura je že kar krepko preko 20. Je pa še dovolj zgodaj, če knjigo začnete zdaj brati, jo boste do zjutraj prebrali celoti. Ker je ena od prednosti te knjige je, da je zelo tanka. Ne? Ja, dobro večer še v mojem imenu. Jaz, ko sem to knjigo prebral, lahko rečem, da se mi zastavilo samo eno vprašanje. Kaj potem? Kaj potem, kako ne se mi upremo? Če se spomnite, pred leti je bilo samo eno vprašanje, pobuda, da se uvede verouk v šole. Ne? Je bil cil halo je bil zaradi tega, pa smo potem dorekli, ok, ne bo verouk v šolo. Ne? Nam, ki proba je, bom rekel zdaj na tak način, rečemo tem, ki se upiramo tel LGBT ideologiji, tiska smo proti, nas tretirajo za fašiste, za ksenofobe, za vse, ne? Dokdaj bomo to mi dovolili, kadar hoče razmišljamo? Tu je meni ta knjiga, da. In jaz, ko sem takrat napisal to obilo na Facebook, jaz nisem znal intelektualno tukaj dobro razložiti, kot ste danes dobili. Ta razlaga, intelektualna razlaga te knjige. In jaz vam, gospod Janša in gospod Cekjati,
zahvaljujem za ta intelektualni presežek, kako knjiga predstaviti. Jaz te znam, pa kmečko, mislim, na svoj način. Ne? In jaz, ko sem ta knjiga prebral, v meni je bilo ogromno emocij, od veselja, žalosti, ihte, zato ker bi rad začel v cerkvem tu spreminjati. Ta miselnost, da se nekje začne, ne moramo mi tu stiti, da se tu kar, da gre kar po nas. Pa nima tu bene veze, če se pač nastrinjamo ideološko, bom rekel, z ostalimi. Moramo se obivati, ampak vseeno, ene določene stvari so pa nedotakljive. In tukaj sem jaz malo občutljiv za te zadeve. Danes, da je tak večer res uspel, se moram zahvaliti, bom rekel, vsem županom, ki so ta dogodek, bom rekel, prišlo obiskati. Župan, gospod Uršič, hvala, ker si prišel. Župan Horenjeva, si res, čadež, oprosti Milan. Res, hvala, državni svetnik, bom rekel, Andrej, hvala. Bom rekel, za mana danes tukaj stoji celotno moje, bom rekel, sodelavci v odboru. Tukaj je Matic z VSO-ja, ki smo ta dogodek pripeljali do konca. Za nami stojijo družine, bom rekel, hvala Ana, hvala širši družini, ki stoji za mano, da lahko to delamo, kar delamo. In jaz vas nahovarjam, pa ni ali politično, kakorkoli, da se udejstvujemo, da povemo, kar je treba. To hočem, a ne, da se naredi. Nič več. Samo, da smo pogumni. Da se ne ustrašimo, če nam bo kjer zagrozil, ja, boste pa razlašeni. Ne. Mi smo pač trden. In tu je tu, bodma trden klen. In tu smo crkljani. A ne? Hvala vsem ostalim prijateljem, ki ste prišli na ta dogodek. Ni važno, kateri vem, da je vas ogromno. Hvala mojim bratom sedaj v Exodusu, tisti, ki viste, kaj to je, pa tisti, ki ste tukaj, se vam zahvaljujem, ki mi stojite ob strani. Zato, ker brez vas tudi ne bi bil tako, sem zdaj tukaj, malo bil samozavesten. Zdaj, kar se tega tiče, neke crkljanske dobrote smo prinesli za nahrado, mislim, za darilo. Vam, gospod Sokijati, pa vam, gospod Janša, hvala lepa. Še nekaj. Smo od zadaj pripravili malo dobrot, pa prosim, da se malo podružimo. A ne? Jaz sem tudi malo bil na vihajne sorte, sem še nekaj pripravil, lih malo. Ta dogodek ne bi uspel brez gasilskega društva Cerkno, zato prosim en velik aplavz za nekno, zato ka to je res. Ampak kot imenuje tete iz ozadja, ali pa strice iz ozadja, tudi jaz sem imel teto iz ozadja in to je, gospa Mojca, prosim, pridi. Pa ja, knjige so od zadaj, veselo, kupite, vas vabim, da se nabavite, pa da se začnemo pa pogovarjati knjigi, tam so dobrote od zad, kar prosim, pridružite se in veselo. Hvala lepa.